Trije mladi moški na pragu srednjih zrelih let so rekli ne. Ne bo nas strlo življenje, ne bomo vrgli puške v koruzo. Prinesti unione pa ne gre vse v tri... Šiška Deluxe. Skoraj resnična zgodba o treh prijateljih in eni pizzeriji. Na Antenini premieri. V sodelovanju z distribucijo Fivia. V sredo 28. oktobra ob 20. uri v Koloseju. Smo luzeri ali nismo? Smo!